Današnja pacijentka Nimfa je že stara znanka doktorja Alema Rešala. Dan. Dobar dan. Sedmi se že poznamo. Kaj naprej? Spet isti problem. Samo... Aha. Smo imeli prstka. Ja. Zdaj bilo eno leto v redu, pa zdaj spet ta čas izgleda, ko se... Začne? Ja. Pa imate kaj zamazati če doma? Imam, ja. Je pa isti prst, ko zadnjiš? Ne, to je čisto. Drugi, ne? Ta nov, ja. To si zgriža, sama. Ne, ne. Imam onega zelenega še. A on je drugi? Onega samica. In zgleda je ta čas, ko se zdaj... Ona dva malo tak. Ona se hoče par, to on pa pač nista enaka, ne, ok, ona je druga. In kako je se razjezil in odšibne krenke? Ja, on je hrinuh njen, ki jih ločujem zdaj, ki je ratala agresivna spet. Opa. Pa konje krhnje, Irine in... Ne me vidi z njim. Zgleda je pač... Ujela ga je na vracih od kletke, ga je prijela. Meni je bilo dve minuti in evo. Teli prski so si zaceljeni, sej to je že bilo, ne, tu za četrti. Je krem pri moj slekla, ne, čas providim. Je, je. Ker ima še zasnovo pa vse, ne? Vedi, če jaz vam daj eno kremico, nič drugega. Ne, bo redno. Imate kaj doma? Jaz imam, ja. Ker zdaj dejansko škoda je že mimo, sanira se že samo po sebi, ne zgleda, da je prst zlomljen, zvit sklep lepo normalno dela, je samo krempeček prizadet, ali ga je res za krempe zagrabil, pa se on zataknil, pa ker se je vstrašil, na hitro potegnil, pa se ga je slekel. Dejansko se je samo pokrov bolj spravil, ne, odnov ta, ni notranji del še vedno tam, ne. Nimfe izvirajo iz travnatih pokrajin Avstralije, kjer živijo v jatah, velikost jat pa je odvisna od količine hrane in vode v okolju. Povprečna življenjska doba nimfe je od 15 do 20 let, lahko pa dočakajo tudi precej več. To se je zgodilo 20 minut nazaj. Ja, sebe, to sem takoj, jaz sem bila na poti v trgovino in... Za take neumnosti je to ponovaj zelo hitro. Pač ne vem, kaj ne naredim. Ne vem, če se bo naučil. Če se četrti prst ni naučil, pa se ima samo šest. Koliko sedem. To je to, če imate kremico, puste, pa če karkoli, če se bo zakomplicirali, mu takrat poračunali. Drugače pa vi samo s tisto kremico nadaljujete. Nimfe so zelo družabne živali, ki potrebujejo veliko vaše pozornosti. Sem bila stara, me se zdi drugi razred, je oče kupil eno nimfo. Od takrat pol naprej sem navdušena nad papigem. Tako da so mi bilo vedno posebenega, no ne vem. Pa nisem več imela po tistem. Pa sem živela v Ameriki 14 let, pa sem ga pripeljala iz Amerike sem. Ja, tako da je imel kar potovanje. Zdaj pa tukaj nesreča, ne. S temi prstki. Lalo je pa samec, je pa star 7 let. Svoje ime zna povedati, pa tako žvižga, kakšne ljubčka da, kakšnega pa tako. Znač kaj posebega. Niso glih tako eni, ne govorijo kaj preveč. So pa zelo ljubeči pa prijazni. Imam še eno papigo doma, je pa samica, je pa druge vrste in ga je ugrizelna. Ampak hvala Bogu ni nič kaj tazga. Drugač sma pa krila skrajšana, tako da ne more glih leteti, tako da jih po letu tudi ven nesem pa. Smo na sončku. Vse je treba za živali poskrbeti, da jim je čim lepše, če že niso v svojem okolju. To je pač znak, da mu je v redu, če se že čisti, recimo. Pokažejo po svojem obnašanju. Če bi ga zdaj ful bolel, bi bil napihnjen pa glavo dol, tako da. Moramo pozvati zdaj, kako se bo obnašal. Tako da gremo zdaj domov namazati kremco pa opazovati. Thank you.